Branka Gal, živim na Dobrni, delujem v Celju, sem učiteljica matematike in fizike in otroke želim naučiti poleg matematike in fizike tudi pozitivnih vrednot. Sicer delujem v občinskem svetu na Dobrni, ker pa se želim promovirati tudi navzven, sem se letos odločila, da bom kandidirala na državnozborskih volitvah. Želim, da to slovensko ladjo popeljemo v dobre in mirne vode s skupnimi močmi.